Dobrodošli na otkrito.si podcast. Na milijone ljudi je v zadnjih 20 letih ustvarjalo in premlevalo razne teorije o tem, kaj se je zares zgodilo 11. septembra 2001, ko je svet z zgroženostjo na televizijskih zaslonih opazoval dogodke, ki so ga zavedno spremenili. Mnoge teorije zarot so vzniknile že tako rekoč naslednji dan. Mnoge so na hitro potihnile, nekaj pa jih trdovratno ustraja še danes. Nekaterim je sumljivo že to, da obstaja toliko posnetkov napada na svetovni trgovinski center, in pri tem jih recimo ne prepriča dejstvo, da je samo na Manhattnu vsak dan okoli 5 milijonov ljudi, med njimi tudi številni turisti s kamerami in televizijske ekipe, kar seveda poveča možnost, da bo dogodek ujet. Dejstva in verjetnost pač niso nekaj, kar bi mnogi teoretiki zarot upoštevali, še posebej, če govorijo proti njim. Vseeno pa si poglejmo tri teorije zarot, ki veljajo za najbolj trdovratne, pa tudi, zakaj so bolj malo ali pa prav nič verjetne. Poslušate podcast odkrito.si, ki ga lahko slišite na vaših priljubljenih platformah. Zanimive članke pa lahko najdete tudi na naši spletni strani odkrito.si in na YouTubeu, prisotni smo tudi na Facebooku in TikToku. Naše zgodbe pa lahko prebirate tudi v revijah Nova in Vklop Stop. Prva teorija, napad je bil le krinka za rob. Po tej teoriji je bilo v sefih pod WCM shranjenih za skoraj milijardo dolarjev zlata, obveznic, delnic, denarja in drugih oblik premoženja. Potem, ko so odstranili ruševine obeh stolpnic, pa so iz njih rešili le 230 milijonov dolarjev. Teoretiki zarote tako trdijo, brez kakršnega koli dokaza seveda, da so bili napadi samo krinka za to, da bi neznani tatovi lahko vdrli v te sefe in 700 milijoni dolarjev pobegnili neznano kam. Alternativne možnosti, da bi lahko bilo veliko sefov z listinami, gotovino in celo zlatom uničenih v zrušenju in v požaru, ti teoretiki ne upoštevajo. Poleg tega tudi nekako pozabljajo, da teroristični napad ni bil usmerjen samo v svetovni trgovinski center, pač pa da sta bili v njem udeleženi še dve letali, od katerih je eno trčilo v Pentagon, drugo pa strmoglavilo v Pensilvaniji. Ta teorija je primer slabega induktivnega sklepanja, ki temelji na majhnih podrobnostih, ki jih povežeš v celoto. Teoretiki sicer začnejo z majhnimi podrobnostmi, domnevnim bogatstvom v VTC-ju in domnevo, da bi nekateri bili pripravljeni zrušiti stolpnici zato, da bi se lahko v še gorečih ruševinah neopaženo dokopali do sefov in bogatstva v njih. To, da so bili ti domnevni tatovi pripravljeni pobiti nekaj tisoč ljudi, da bi prišli do denarja, pa samo kaže, kako neusmiljeni so bili, pravijo teoretiki te zarote. Vsako dejstvo, ki ugovarja njihovi teoriji, pa obrnejo, dokler teoriji ne odgovarja ali pa ga zanemarijo. Tudi popolna odsotnost vseh dokazov za to teorijo je zanje le dokaz, da je pravilna. Druga teorija, gre za zavarovalniško goljufijo. 24. julija 2001 je newyorški nepremičninski mogul Larry Silverstein podpisal pogodbo o prevzemu VTC-ja. 6 tednov kasneje je z neko zavarovalnico podpisal več milijard dolarjev težko pogodbo o zavarovanju njegove nove pridobitve. To je za mnoge teoretike zarote dokaz, da je takrat 70-letni Silverstein organiziral napade preprosto zato, da bi iz zavarovalnice izmolzel odškodnino. Eden kronskih dokazov naj bi bil posnetek, na katerem Silverstein gasilcem naroči pull it, kar pomeni potegnite oziroma začnite, in to tik preden se je zrušila zgradba Building 7. Building 7 ali VTC 7 je bila 47 nadstropna zgradba v kompleksu VTC-ja, ki je nista zadeli letali, vendar je bila prav tako porušena v napadih. To zgradbo je zgradila prav Silversteinova družba in se je zrušila kar nekaj ur po tistem, ko sta se zrušila dvojčka. Building 7 se je uradno zrušila zaradi poškodb, ki so jih nanesle ruševine severnega stolpa VTC in jo je zajel požar. Njen sistem za gašenje pa temu ni bil kos in ogenj je poškodoval strukturo do te mere, da se je stavba zrušila. Drugi dokaz teoretikov te zarote so domnevno izginula BBC-jeva poročila iz tega dne. V njih naj bi BBC poročal o zrušenju stavbe Building 7 nekaj minut preden se je v resnici zrušila.
Tretji domnevni dokaz pa je dejstvo, da Silverstein tega usodnega dne ni kot ponavadi zajtrkoval na vrhu severnega stolpa, ampak je bil na zdravniškem pregledu. Tako je ušel v gotovi smrti. Teorija o zavarovalniški goljufiji je ena tistih, kjer nekaj malega dokazov zmede veliko bolj kot njihovo popolno pomankanje. Teoretiki te zarote tako med seboj povežajo popolnoma nepovezana dejstva in tako ustvarijo sliko, ki je zanje popolni prikaz impresivne zlorabe napada. Ne upoštevajo recimo dejstva, da je Silverstein, ko je kasneje v resnici zahteval odškodnino, trdil, da je vsako od obeh trčen letal v zgradbo treba šteti za poseben teroristični napad. Tako bi lahko odškodnino podvojil, kar mu sicer ni uspelo. Čeprav je seveda tudi to na vse nespodobno, pa ne dokazuje, da je Silverstein organiziral napad. Če bi ga, bi verjetno poslal še kakšno letalo v svoje zgradbe in tako poskusil potegniti še več denarja. Kar se tiče Silversteinovega ukaza pull it, se ta v resnici glasil pull off, kar v ameriški angleščini pomeni umaknite se in je bil sporočilo gasilcem naj prenehajo z gašenjem in se raje umaknejo. BBC-evo poročilo o zrušitvi zgradbe pa ni bilo izgubljeno, pač pa je bilo takrat narejeno v živo, ne da bi bilo potrjeno od kateregakoli drugega vira. In tudi zavarovalna pogodba, čeprav je bila za teoretike zarote sklenjena v ravno pravem času, ni dovolj zgovorno naključje, ki bi lahko služilo kot dokaz, da je poslovnež, pa čeprav ima verjetno veliko masla na glavi, bil idejni vodja enega največjih zločinov v 21. stoletju. Tretja teorija, napad je bil izgovor Bushove administracije za začetek vojne v Iraku in Afganistanu. Na začetku leta 2001 je ameriško gospodarstvo bilo v slabem stanju. Kitajsko vojno letalstvo je zajelo ameriško vohunsko letalo, zadnje volitve so bile farsa. Predsednik Bush mlajši je imel zato zelo slabe rejtinge. Edina stvar, ki bi lahko rešila njegovo administracijo iz politično-gospodarske zagate, je bila torej dobra stara vojna. Po možnosti nekje, kjer je veliko nafte in čim prej to bolje. Edini problem pri tem je bil, kako navdušiti množico, da bi svojega vodjo podprla. In tako se je v temačnih prostorih Bele hiše ali Pentagona rodila ideja. Porušimo VTC, da bomo imeli izgovor, da lahko napademo Irak in mu ukrademo nafto. Tako vsaj sklepajo teoretiki te zarote. Ideja sicer zveni briljantno in bi lahko Bushu zagotovila še naslednjih 7 let v Beli hiši. Edino, na kar snovalci te ideje niso računali, pa so bili 20 in nekaj letniki, ki so nekaj ur brskali po Googlu in zaroto razkrili. Seveda, nihče ne more zanikati, da 11. september ni bil blagodejen za rejtinge Bushove administracije. George William Bush se je preko noči iz sramote za narod spremenil v njegovega zaščitnika. 10 dni po napadih je imel še vedno nepremagljivo 90-odstotno podporo ljudstva. Brez tolične podpore si verjetno ne bi nikoli privoščil potisniti svoje države v vojno v Iraku in Afganistanu ali sprejeti represivnih zakonov, kot je bil Patriot Act. Teorija zarote o tem, da je Bush bodisi organiziral napad ali ga dopustil, zato da bi nacijo zapletel v nepotrebno vojno z muslimani, je ena najbolj popularnih v zvezi z 11. septembrom. Vendar je vseeno pretirana, še posebej, če upoštevamo, da je Afganistan že pred tem bil na piki OZN, ker je bil vir okoli 90% heroina na globalnem narkotržišču in to, da je Saddam Hussein bil tarča obsod zaradi kršitev mnogih resolucij Združenih narodov in mednarodne zakonodaje. Tako sta bili obe državi že v razpravah o tem, da bi proti njima sprožili mednarodno akcijo. Teorija tudi predpostavlja, da je ameriški predsednik privolil načrt, s katerim bi pobili na tisoče njegovih državljanov, vendar pa ni mogel najti samomorilskih teroristov iz Iraka ali Afganistana, kar bi mu sicer olajšalo opravičilo za napad na ti dve državi, pač pa je zato najel samomorilce iz Saudske Arabije in Egipta. In ob tem še poskrbel, da je njegova administracija naslednje leto in pol ustvarjala povezave med Al-Kaido in Saddamom Husseinom, kljub dejstvu, da je za Osamo Bin Ladna vodjo Al-Kaide, Saddam Hussein bil še hujši sovražnik islama kot George Bush. In vse to je Bush po mnenju teoretikov te zarote naredil, da bi opravičil dve vojni, ki bi jih lahko sicer začel kadarkoli,
brez predhodnega množičnega televizijskega umora. Dobrodošli na odkrito.si podcast.